Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v pregledu najzanimivejšega delnega dogajanja na celskem, spremljate v Dnevu. V obsežni kriminalistični akciji 27 kazenskih ovad in 8 pridržanih oseb. Občina Rogaška Slatina se je kot stota priključila projektu Prožtofer. V občini Dobr na namenu predali plezalno steno na prostem. Hokejisti celja na celinskem pokalu v Latviji zmagali in dvakrat izgubili. V veliki kriminalistični akciji celskih kriminalistov in policistov, v kateri so sodelovali tudi kriminalisti iz več drugih policijskih uprav, je bilo kazenskovanih kar 27 oseb, od tega so jih 8 pridržali. Osmerico sumijo storitve najmanj 20 velikih tatvin, v katerih je nastalo za več kot pol milijona evrov materialne škode. Leto smo zaznali na močju policijske prave celje, da so se začeli pojavljati lomi. Ker so v stavbi utegovali večje količine barvnih kovin, znači, je značilno, da je na kraju dnevno delovalo večje število oseb, se pravi tudi šest sedem storilcev in da so zelo dobro organizirani. Enake vlome so se v nadaljevalo začeli pojavljati tudi na drugih območjih policijskih uprav, tudi po v Sloveniji. Za začetne zbiranja smo tudi ugotovili, da je verjetno gre za dobro organizirano skupino, ki dejansko deluje kot odeljska združba. V nadaljevalo nam je uspelo pridobiti dokaze. Za večje število oseb, nadaljevali smo lahko tudi polopravljanje posebne metode dela, policijskega dela. Seveda, gre šlo za zelo izkušenih storilcev, ki so delovali eh, z veseljem in pozvali sodelovanje policijskega dela. Eh, pred izvršitvijo kazenskega zvezdanja so se dejansko vedno, ponovadi, ogledali objekte, preverili prisotnost ali varnostnih služb, ali policista, kogarkoli. Ve kolikor so zaznali, da se v bližini nahaja, katere koli osebe, ki bi jih lahko zaznale, so dejansko odstopali. Šlo je vse skozi za zelo zahtevno preiskavo, to tu je tudi vse skozi usmerjalo torej predkazarski postopek okrožno državno tožistvo v Veseljo. Vendar nam je, kljub temu, da je šlo za tako zelo organizirano hododelsko združbo, uspelo sedaj dokazati 20 kazneni dan velikih tatvin z prevožensko škodo 580 tisoč evrov. Značilno za to skupine tudi bilo, da so imeli organizatorje, ki so poskrbeli za sam najem vozil, s katerimi so prihajali na kraj. Na kraj so prihajali z petimi, šestimi vozili in se tudi iz kraja umikali in vozila tudi puščali na lokacijah, da niso prihajali domov. Po samezni primeri smo tudi potredili, da so z namenom prikritja takoj po istorjenem kaznivem dejanju barvne kovine odpeljali v odkup izven delovnega časa na eno pravno osebo. Seveda tudi druge predmete, ki so jih potegovali, pa nadaljanje prodajali, jih niso dostavljali domov, ampak so jih puščali na skritih lokacijah in nadaljanje preprodajali. Za zaključne akcije smo opravili 10 hišnih preiskav, 9 pri fizičnih osebah, 1 pri pravni osebi. 8 osumljencev je bilo pridržanih, 7 smo jih prevedli s kazensko vadbo, preiskovali smo sodnika in večer je bilo odredno sodno pridržanje. Bo pa vse do sedaj ovadili 27 oseb, ki so še sodelovali pri izrežitvi teh kaznivih dan. Za določene kaznive dane še pa vedno ugotavljamo, koliko so povezani ti storilci. Za zaključne akcije je tudi sodelovalo večje število policistov. Nekje 800 policistov in 40 kriminalistov, šlo je za zelo zahtevno preiskavo, kaznjska vadba ima nekje 800 prelog, kot smo se zdaj podali. Storiljci, starost je bila zelo različna, od 20 do 50 let, značila tudi to, da so se te kriminalne združbe se med seboj menjavale ekipe, niso vedno enako delovali, kar je tudi dejansko nam otežavalo samo delo. Po samizdejni resnici so tudi že bili obravnavani za kazniva dejanja z področja premoženske kriminalitete in tudi za kazniva dejanja z področja za preživetje telo. V projekt Prostofer je vključenih že 100 slovenskih občin, kot 100 se je projektu, ki starejšim omogoča prevoze do zdravstvenih in javnih ustanov, priključila občina Rogaška Slatina. Tam so za ta namen kupili vozilo, prevoze pa bodo s prostovoljnimi vozniki začeli izvajati 25. oktobera. Začetki prostoverja segajo približno šest let nazaj, zdaj pa je projekt dosegel pomemben mejnik s to vključeno občino. Tudi sam sem, ko sem osnoval ta projekt, ker težko verjel, da bomo enkrat dosegali tudi. 100. občino, ampak sedaj danes še posebno vesel, ko pridružujemo 100. občino k projektu Prostorfer. Začetek je bil težek, tako kot so težki vsi začetki, potem pa se nam je od leta 2019 do danes priključilo približno 20 občin vsako leto, danes jih štejemo 100 in kar sištejem v poseben uspeh je to, da od začetka do danes nobena občina ni rekla, da pri nas pa Prostorfer ne teče dobro, pri nas pa to ni prijelo, ampak v vsaki občini teče Prostorfer zelo dobro in Potrebe starostnikov po prevozu so vedno večje. Ob stotih vključenih občinah v projekt sodeluje preko tisoč prostovoljnih voznikov, zabeležili so že 11.000 uporabnikov. Samo v zadnjem letu so upravili skoraj 20.000 prevozov po vsej Sloveniji, njihov najstarejši uporabnik pa je imel 104 let. Vzdelavci niso zgolj samo vozniki, ampak so tudi spremljevalci v eno roko. Iz izkušenj bi lahko razglasili prostovoljci, ki so bili danes z nami, sosednih občin, povedati, da so veliko krat, seveda, tudi spremljevalci, pomagajo, kot Ko pridejo v bolnišnico, pospremijo do sprejema okna, vzamejo številko in grejo skupaj z uporabnikom do bolniških vrat, da pomagajo. In kot sem omenil, veliko krat so spremljevalci, pa kdaj seveda med samim prevozem slišijo tudi takšne in drugačne zgodbe, poskusijo pomagati, svetujejo in podobno. V Rogaški slantini, ki se je projektu priključila kot 100. slovenska občina, so sicer za prevoze starejših skrbeli že do zdaj, a bo pristop k projektu Prostofer predstavljal dodatno možnost prevozov starejših do zdravstvenih ali javnih ustanov. Mi smo kar nekaj časa razmišljali, kaj pomeni ta projekt na že obstoječi sistem mobilnosti za starejše občane, namreč od leta 2018 imamo. Med večjimi naselji v občini je brezplačni avtobusni prevoz, ta se je pokazal kot zelo dober, ne le da pripelje občane do bank, zdravnika, pokopališča itede ampak tudi v segmentu druženja. No, pa kljub temu smo si zamislili, da je lahko projekt prosto fair nadgradnje obstoječega sistema, zato smo tudi nabavili vozilo in bomo v prihodnje prevzeli vse stroške. Bomo pa seveda budno spremljali, kaj pomenita ta dva sistema in če v prihodnje se bo pokazalo, da avtobusni prevoz več ni potreben, sveda ga ne bomo tudi izvajali. Občina je vozilo zagotovila s delom denarja, ki ga je dobila od Eurojaka po tam. Mi ocenjujemo, da bodo. Letni stroški stali približno 5000 evrov, avtomobil je stal 2500 evrov. Smo pa veseli, da se je domače podjetje Gizgradnje odločilo, da bo za pol leta prevzelo tudi stroške goriva. Sicer pa je tako stroške goriva, kot tudi ostali vzdrževalni stroški vozila, predviden, da pokrije občina. V rogaški slantini se je projektu pridružilo 17 občanov, prostovoljnih voznikov, ki bodo opravljali prostoverske prevoze. Med njimi je tudi Boris Führer. Imam veliko spoštovanja do starejše generacije in eh, mislim, da so temelji, na katerih zdaj živimo in smo dejansko zadovoljni, vrgaški, slatni, eh, odgovorni oziroma eh, smo, imamo veliko odgovornost za starejše generacije in zato smo eh, tudi ta projekt, ki ga je občina eh, začela, smo ga tudi rada je bolje z ženo, oba dva sprejela. In upajmo, da bomo ta čas, ki ga imamo prostega časa, izkoristili tudi za to dejavnost. Prevoz lahko torej starejši občani, ki ne vozijo sami, nimajo sorodnikov in imajo nizke mesečne prihodke, naročijo v klicnem centru na številki nič 80-1010, vsak dan med 8 in 18 ura, a vsaj tri dni pred predvidenim prevozom. Naročilo je že možno oddati, prve prevoze pa bodo opravili 25. oktobra. Na Dobrni so namenu predali prosto stoječo balvansko plezalno steno na prostem. Postavili so jo v športni park Fitko v neposrednji bližini tamkajšnje osnovne šole. Naložbo je občina izpeljala v pomoči Fundacije za šport. Potem, ko je občina Dobrna lani na območju ob osnovni šoli v sklopu projektov LANS uredila medgeneracijski park z igrali za otroke in fitnesom na prostem, so letos na to območje umestili tudi plezalno steno. Tukaj se nahajamo v bistvu na nekem bodočem športnem centru občine Doobra, eh, ki ga razvijamo, trenutno še v, v mehki obliki, ampak deloma pa že tudi v naravi izvajamo. Eh, tako je tu nekako nasajajaj ta športni eh, park in imenovali smo ga Fitko, nastava je v bistvu eh, nek. Zamekam, zraven, ureditve tega območja v obdobju Čočnice, vendar tako eh, večji prostor za družbene potrebe v občini Dobrna. Plezalno steno je občina postavila v pomoč Fundacije za šport. Naložba je stala dobrih 70.000 evrov, 28.000 čakov je prispevala Fundacija. Za športno plezanje je. Je to dodatna pridobitev na tem območju? Tukaj imamo že plezališča v naravi, in je seveda. Takoj možnost za dodatne treninge, za otroke, ki trenirajo pri nas, da bojo tudi tako vadbo samostojno naredili. To se pravi pridobitev za lokalno skupnost, seveda. Na tej balvanski steni lahko pleza vsak, namenjena je tudi popolnim začetnikom, priporočajo pada otroke, spremljajo starši. To je balvanska stena, to se pravi nizke balvanske stene se plezajo, so nekaj tam do višine 4 metrov visoko, od spoda se ponudi ta brazina. Pesek od spodi, tako da je še vedno, bi, bi priporočil nek nadzor, če otroci samostojno plezajo, da je nekdo zaraven, da jih malo čuva, kako padajo dol, da ne plezajo do vrha, ali pa se še kakšna blazina priloži od spodi. Plezalna stena ima na površini 80 km2 okoli 500 primkov različnih velikosti in oblik, različni so tudi nakloni stene, zato omogoča več težavnostnih stopenj. Zavod celeja celje bo v sezoni 2023-2024 prvič organiziral plesni cikel, v okviru katerega bodo na različnih celskih odrjih izvedli sedem plesnih predstav. Na njih se bodo predstavili domači in tuji umetniki iz Hrvaške in Srbije. Organizatori želijo s plesnim ciklom celskemu občinstvu približati svet sodobnih plesnih produkcij. Čeprav celje velja tudi za plesno mesto s številnimi plesnimi šolami, ki gojijo in izobražujejo različne plesne prakse, je na celskih odrihle redko mogoče videti profesionalne plesne produkcije za otroke in odrasle. To je eden glavnih razlogov, da smo v Zavodu celeja celja v sodelovanju s kuratorico programa Plesavko Mojco Majcen pristopili k snovanju posebnega plesnega cikla. Osnovno vodilo je bilo poiskati kakovostne plesne produkcije, ki jih ponujajo tako odri doma, kot tudi v tujini. Veseli smo, da smo že v prvi sezoni k sodelovanju uspeli privabiti plesalce iz Slovenije in treh tujih držav - Hrvaške, Italije in Srbije. Hokeji iz CEL-ja so prejšnji konec tedna prvič v zgodovini kluba nastopili na turnirju celinskega pokala. V Latvijski Jeglavi so izgubili proti gostiteljem turnirja in romunskemu Brasovu, do prve zmage v tem tekmovanju pa so prišli na tekmi proti belgijskem Lež. Fenomenalna izkušnja za klub. Mi smo kot lansko letni prvovrščajni po rednem delu državnega prvenstva bili iz Slovenije prvi povabljeni na celinski pokal. Celinski pokal je nekako, če primerjamo z nogometom, mogoče neka, neko drugo po kakovosti tekmovanje v, v hokeju. Seveda, ko smo se že pogovarjali, mi nismo niti trenutka razmišljali o tem, se udeležite. Sicer smo se zavedali, da za sabo to potegne določene težave, ampak po drugi strani pa res zgodovinski dogodek za kljub velika izkušnja. Za kljub in za igravce, in smo prezadovoljni, da smo se tega pokazali, da bi želeli. Če pogledamo na konec lestvice, ni to tisti pokazatelj, ki bi lahko rekel, da okay, ste bili zelo uspešni. Ampak ne glede na vse, jaz mislim, da smo pokazali zelo kvaliteten hockey. Okay, Možno imaš že prejšnji opetovnik, so bili Belgici, kjer smo tekmo v bistvu dominirali in na koncu zmagali z visokim rezultatom. Dve tekme proti Romunom pa. Latvico sta bila pa za nas, v bistvu za nekatere fante, zelo velika izkušnja, pa so tudi pokazali, da je prišel tisti čas sezone, ker se počasi strah umika, ne glede na to, koliko je bil nasprotnik močen, pokazali veliko kvalitete, borbenosti, kar jaz mislim, da smo dobili s tem zelo dobro popotnico za naprej v sezoni. Po povratku iz Latvije so celjani v Alpske lige doživeli visok poraz proti Cortini, ki je bila v celičnem mestnem parku boljša 7 proti 1. Jaz nisem, da bi iskal izgovore, ampak tukaj ta tekma lahko rečemo, da je bila, da je bila prisotna utrujenost. Nekateri igralci so pač igrali z manjšimi poškodbami, ki jih bo treba v čim krajšem času sanirati, se sestaviti. Lahko rečemo, da je, da je to bil mogoče dolg začetka celinskega pokara. Le dva dneva po debaklu proti Cortini so Korenovi varovanci prikazali povsem drugačen obraz in na tekmu proti Fasi dosegli svojo najvišjo letošnjo zmago v Alpske lige. Bilo je kar 7-2. Če gledamo, da je bil v bistvu proti Cortini položaj, je bilo včeraj dober odgovor, fantov. Zelo dobro smo se pripravili na to tekmo. In res si sebe stisnili, mogoče še več, kot sem si jaz pred tekmo želel. Tako da ja, sem ponosen na to, kar se je včeraj zgodilo v celju. Že jutri čaka celjane zahtevno gostovanje. V desetem krogu Alpske lige bodo gostovali pri trenutno vodilnem moštvu, celem Zemlju. Ja, celem Zemlju je zelo kvalitetna ekipa. Tako da mi se bomo danes maksimalno pripravili na to tekmo, šli jutr tja. Pač Vsako to je šport, vsakeč greš zmagati. Ne? Tako da mi se bomo danes pripravili, pa juter gremo na pot najbolj pozitivnih. Prihodnji torek pa se v Celiu obeta ena od poslastic letošnje sezone v dvorani v mestnem parku, bodo gostovali resnice. Ja, čaka nas ena zelo težka tekma, resnice. Vemo, zelo kvalitetni. Tako da bomo se pripravili, proboj čim več igralcev optimalno sanirati za, do torka, da bomo, ko kar se da, kompletni pa odigrali eno res dobro tekmo, ker prva tekmaka smo odigrali proti desnicam, pač je ena tekmaka je za pozabek, pa v torek se pokaže čisto drugačno luči. Zvečer se bo dež na zahodu ukrepil in po noči prehodno razširil na večji del Slovenije. Vmes bodo tudi posamezne nevihte, jutri bo v zahodnji in no osrednji Sloveniji spremenljivo do pretežno oblačno, občasno bodo še krivne padavine, lahko tudi zagrmi. Na vzhodu bo delno jasno, ponekod bo še pihal jugozahodni veter. Najniže jutranje temperature bodo od 11 do 16, najviše dnejne od 16 do 22 stopinj. Nedeljo bo na zahodu in jugu še padla kakšna kaplja dežja, drugod se bo delno razjasnilo, v ponedeljek bo po večini sončno, zjutraj bo po nekaterih nižinah magla ali nizka oblačnost. Spremljali ste oddajo dogodki dneva, hvala lepa za vašo pozornost, bodite z nami znova v ponedeljek, lepo zdrav in srečno. Do takrat.